Vikend, ki je za nami, so v veliki meri popestrili slovenski smučarski skakalci, ki so v zibelki skokov in poletov v Planici ponovno pripravili veličasten športni praznik. Ob takih dogodkih je enostavno lepo biti Slovenec in verjetno ga ni, da ne bi s ponosom spremljal izjemne dosežke naših skakalnih asov. Ob tem pa se nehote pojavi misel, kako lepo bi bilo, če bi bilo tudi na drugih področjih našega življenja tako lepo. Nocoj vabimo k ogledu. Včeraj so se na redni seji zbrali zagorski občinski svetniki. V Moravčah bodo gradili zimsko-letni športno-rekreacijski center. Na svetovnem natečaju Global Teacher Prize nas bo zastopal dr. Uroš Ocepek. Včeraj v Zagorju potekala 21. redna seja občinskega sveta. Vse predloge in sklepe so svetniki soglasno sprejeli. Glavni točki dnevnega reda sta bili predlog soglasja k ceni socialno-varstvene storitve, pomoč družini na domu in obravnava in sprejem predloga zaključnega računa proračuna občine Zagorje ob Savi za leto 2021. To točko je v izjavi povzel tudi župan. Sigurno je ta mandat rekorden po samih investicijah, rekorden tudi po procentualni porabi za same investicije, kar skoraj 50% je bilo namenjenih za investicije, predvsem na področju družbenih dejavnosti, kar se tiče glasbene šole, prostori za regionalno razvojno agencijo, tudi za novo galerijo Medija. Potem osnovna šola Tonto Krogera, kar se tiče energetska sanacije objekta, potem obnova mestnih ulic in če takrat ne bi v tistih časih, ko so vsi rekli, da bojo cene padle, po koroni se je videlo, da je potem prišla vojna, če bi takrat čakali, bi danes sigurno kakšna investicija bila upravičena, tako da je bilo vse strogo namensko po sklepu občinskega sveta in razvojno naravnano za sam vzpon občine. Sam ostanek v proračunu je bil okrog 2 milijona evrov, kar pomeni varni prehod za investicije, katere bomo izvajali v letu 2022. Tukaj je kolesarska steza, kjer smo dobili strogo namenskih 5 milijonov evrov za samo stezo, 2 milijona moramo nameniti iz občinskega proračuna in pa potem investicije, ki so rekonstrukcija regionalne ceste skozi Kisovec, vključno potem tudi z ostalimi investicijami na področju cestne infrastrukture. Če želiš nekaj od Evrope dobiti, moraš tudi sam dodati ali od državnega proračuna in tukaj smo uspešni kot tudi sama investicija v odrsko tehniko. 700 tisoč evrov, 500 tisoč evrov smo dobili od Ministrstva za kulturo, tako da sledimo samemu vrhu pri pridobivanju sredstva. Župan dr. Milan Balažic je prejšnjo sredo v popoldanskem času sprejel člana Sveta Fundacije za šport Republike Slovenije Bojana Bučarja. Beseda je tekla o gradnji zimsko-letnega športno-rekreacijskega centra Belnek. Ta center bodo sestavljale skakalnice, smučišča, tekaške proge, snežni stadion, drsališče in snežni prostor za najmlajše, otroški živžav. Gradnja bo potekala postopoma. Občina Moravče v tem letu umešča projekt občinski prostorski načrt, zaokrožuje parcele in pripravlja izgradnjo dostopne ceste. Najprej bodo postavljene manjše skakalnice, ki bodo najmlajšim moravškim skakalcem znova omogočile treninge in tekme na sodobnih skakalnih napravah. Vodja projektnega odbora za gradnjo je starosta moravškega skakanja Janez Prašnikar. Župan se je s članom Sveta Fundacije za šport podrobno pogovarjal o načinih in časovnici financiranja projekta Belnek. Prejšnji teden so razglasili predstavnika Slovenije za izbor Global Teacher Prize, ki bo potekal letos jeseni. Na podlagi glasov strokovne komisije in javnosti bo Slovenijo na svetovnem izboru zastopal dr. Uroš Ocepek iz Srednje tehniške in poklicne šole Trbovlje. Povejmo, kaj je o tem povedal za našo televizijo. Pomeni mi neke vrste nagrado za moje delo, da je komisija in tudi ljudje, da so pazili moje delo. Hkrati pa neka odgovornost, ker se mi zdi, da moram še naprej držati to nagrado, ki je bila lansko leto tudi v Zasavju in da predstavljam poklic učitelja. Kaj pa so tiste vaše glavne vrednote, ki jih predstavljate širšemu svetu? Predstavljam inovativnost, radovednost pa iskrenost do dijakov.
Če bom zmagal, zagotovo bom pomagal lokalnim skupnostim, dijakom in razvoju računalništva. Kakšen pa je sicer vaš pogled na šolstvo v Sloveniji? Zdi se mi, da je slovensko šolstvo zelo kvalitetno, da učitelji, če imajo le možnost in vidijo možnosti, so lahko inovativni, da lahko spreminjajo učni sistem oziroma svoje učiteljevanje. Po drugi strani pa se mi zdi ključno, da bi morali v osnovne šole uvesti računalništvo. Zakaj? Zato, ker danes je pomembno ne samo, da si strokovnjak na enem področju, ampak da imaš širino. In biti strokovnjak recimo na biologiji in imeti še znanje računalništva je samo plus. Hrastnik je od petka naprej bogatejši za nov zavod. Gre za zavod sodobni znanj, ki bo popestril to vrstno ponudbo in bo namenjen vsem, ki si želijo osvajanja novih znanj na različnih področjih. Zavod je ustanovil in ga bo vodil Jernej Peklar, ki je za našo televizijo povedal. Za zavodom sodobni znanje je ena zanimiva želja, ena zanimiva vizija. Rad bi ponudil v Hrastniku nekaj novega, nekaj bolj sodobnega, predvsem na področju izobraževanja. Predvsem na področju izobraževanja znanj, kot so programiranje, kakšen Photoshop, videografija, fotografija. Prav tako pa bo tudi prisotna inkluzija, tudi izobraževanje za starejše. Izobraževanje je tudi posebej namenjeno za mlade, ampak ker pa tako kot vsak zavod mora nekako preživeti, je pa v sklopu tega bo tudi profitna dejavnost in profitni dejavnosti. Je v bistvu prvi projekt, ki ga danes tudi otvarjamo in se mu bo reklo atelje fotografije. Tako da od ponedeljka dalje bo imel Hrastnik svojega fotografa, da tako rečemo. No. Delali bomo tako fotografije za dokumente, portretne, za podjetja, tudi kakšna produktna fotografija. No. Zavod je zasebnega, zasebni zavod, gre zasebni zavod, tako da je financiran strani mene, pomagala pa se tudi starša, no, da je zadeva uspela in tudi moja punca Nastja. Tako da, skupaj smo se spravili, no, v to, pa da ponudimo Hrastniku in Zasavju, ne samo Hrastniku, tudi celotno Zasavju nekaj drugačnega. Ni zgolj za mlajšo populacijo, če govorimo o samih izobraževanja bojo naravnana na ciljne skupine, sprav tako za mlade, kot za srednjo skupino, kot tudi za starejše. Tudi v septembru starejši bojo dobili te bone izobraževanja in tu bojo tudi ta izobraževanja se bojo izvedena tukaj. Kar se tiče pa samega ateljeja fotografije, pa praktično vabimo od tako fizične osebe kot pravne osebe, tizga, ki rab, ko mu bo samo osebna izkaznica, mogoče drugi teden potekla, ne, ali pa mogoče stari izpit in bo rabil nov izpit, dobrodošel v atelje fotografije. Domžale, ker je prva dry tooling umetna stena v Sloveniji, so bile v soboto prizorišče odprtega državnega prvenstva v imitaciji ledenega plezanja. Organizator tekmovanja je bil novo ustanovljeni Zavod za razvoj plezanja Zasavje, Zavod Plezarija, v sodelovanju s Planinsko zvezo Domžale in Planinskim društvom Domžale. Odlično so se odrezali tudi Zasavci, saj je v ženski kategoriji drugo mesto zasedla Nadja Korinšek iz AO Trbovlje, v moški kategoriji pa je slavil Marko Guna, prav tako iz AO Trbovlje, ki pa je bil prvi tudi v skupni kategoriji. Tle za nami se odvija tekmovanje v lednem plezanju. Na zelo topo sočen dan. Včasih, kadar je pač pozim ta tekmovanja, se včasih namesti tudi kakšne prave ledene sočke, tudi na tekmah svetovnega pokala, imajo tudi kakšne prave ledne strukture. Sicer pa imitacijo ledu dosežemo s kakšnimi lesenimi strukturami. Ne? Plezalci uporabljajo cepine, kot vidite, morajo imeti dolgo rokave, rokavice, čelado in pa dereze na čevljih v sprednjem delu. Tekmovalna pravila so pač takšna, tukaj, da prideš od tal do vrha čim hitreje. Je pa tako, ta plezanje že ni tako mlada zadeva, no? Zdaj pač dve leti ni bilo nič. Tukaj smo na tej steni bil že organiziran tudi evropski pokal. Imeli smo pred leti, nažalost je v alpinizmu se je umrl naš najboljši tekmovalec, naš najboljši Janez Svoljšak, ki je zmagal tekmo svetovnega pokala in tudi bil evropski prvak. Tako da tradicija do Slovenije je kar že lep čas prisotna. Ne?
Ja, takole, se pravi, danes smo na dogodku v telem tekmovanjem v lednem plezanju. Stvar že kar dobro poteka. Drugač pa, to je neka disciplina, ko je načeloma dokaj sveža, poznana je že dolg časa. Alpinisti so jo v bistvu prevedli oziroma uporabljali za trening za svoje vzpone. Potem se je pa porodila ideja o tem, da se to prenese v športna plezališča. Tega imamo v Zasavju v bistvu zelo veliko. Zelo velike tudi dobre potencialne skale za opremljati. Zato smo tudi pred kratkim v lanskem letu ustanovili Zavod za razvoj plezanja Zasavje. Zdaj želimo to v bistvu predstaviti širši javnosti, omogočiti širši populaciji od mladih do starejših. Ta šport, se pravi, da ga spoznajo, ga osvojijo. Prva stvar je seveda, da vzpostavimo neko mrežo plezališč, ko bi to omogočalo. Ker je že dokaj vzpostavljena, smo se odločili, da je to dobra odskočna deska, da to razširimo. Disciplina je v bistvu primerna za tako mlade, kakor stare. Na državnih, evropskih, svetovnih prvenstvih je neka povprečna starost nad 30 let. Kar priča o tem, ne, da je lahko dolga leta to človek trenira in pleza. Ne. Včeraj je v Litijskem kulturnem centru potekala otvoritev razstave fotografij, ki so nastale na temo Savske brežine nekoliko drugače. Gre za potujočo razstavo članov likovne skupine Lila Litija, ki se poleg slikanja ukvarjajo tudi s fotografijo. To je bil projekt prvotno načrtovan kot izobraževanje s fotopodročja, ne, s področja fotografije in sicer prav specifično s področja fotografije z mobilnimi telefonskimi aparati. To izobraževanje smo izvedli v sodelovanju z JSKD Litija pod mentorstvom magistra Zorana Pozniča in pravzaprav se glede motivov nismo kaj dost pogovarjali širše, ampak smo si rekli, da bomo vzeli za motiv nekaj, kar je vsem očitno, pa vendar v čem skrito. Zato smo dali tudi tej razstavi naslov Savske brežine nekoliko drugače. Mislim, da je tukaj razstavljenih preko 40 fotografij naših članov sekcije Fotolila. Ne. Za motive pa, kot ste opazili, verjetno so taki drobni detajli z bregov Save. Naj si gre to za prodnike, naj si gre za staro podrto drevje, naj si gre za rastlinje ob Savi, voda sama kot taka. Pravzaprav jo gledamo vsak dan, ampak ne na tak način. Mislim, da je fotografija pravzaprav naša najmlajša dejavnost. Tudi sekcija Fotolila je sicer obstajala že prej, vendar je dejavnost v umestnih letih nekako zamrla. V zadnjih petih, šestih letih pa smo to dejavnost obudili. Prvo smo se posvetili izobraževanju v kameri lukničarki, ki je bilo za naše člane izredno zanimivo. Potem načrtujemo še cianotipijo s fotodruštvom Kamnik, ki so nam tudi pri kameri lukničarki priskočili na pomoč. Zdaj, kot naslednje, smo si pa zbrali s GSM aparati, s telefoni, ker jih imamo danes že praktično vsi in imajo tudi zelo, zelo dobre kamere. Ne? In smo to želeli uporabiti v iskanju fotografskih motivov, plus tega pa ta aparat omogoča tudi digitalizacijo, a ne, to se pravi digitalno obdelavo fotografij, ki smo jo pa tudi nekateri pri oblikovanju svojih fotografij, dokončnem oblikovanju uporabili. Tako da smo uporabili različne filtre, različna ostrenja, sodobna tehnologija pač. S tem pa končujemo današnje novice. Hvala za pozornost in nasvidenje.